Pozdravljeni, res lepo je videti tak fajn ljudi. No. In res me to spominja to, kar je gospa Mojca rekla na Kitajsko. Ne? Na Kitajskem sploh nimamo podatkov, koliko je kristijanov. Zdaj, uradno jih je 18 milijonov po državni statistiki, ampak državna statistika šteje samo tiste dovoljene kristijane, ne? Tiste iz patriotske cerkve. Zasledil sem podatek, da bi jih lahko bilo 200 milijonov. To pa je dala eno svetopisemsko združenje ameriško, glede na razširjenost svetega pisma na Kitajskem. In res, poleg tiste uradne cerkve, se kristijani dobivajo predvsem tako, lahko rečemo, skoraj gotovo, k 18 milijonom uradnih kristijanov lahko prištejemo sigurno še 2-3 zraven ta neuradna ali kristijana iz underground, ne, podzemna kristijana, ki pa so preganjani. Ampak ravno Kitajska kaže na ta čudež evangelija. Bolje je kristijan tepen, bolje prepovedan, bolje privlačno. In ko bo na Kitajskem nastopila popolna verska svoboda, bomo začudeni. Ker se bomo učili od njih o veri. O veri, ki rešuje, o veri, ki osvobaja. Tako da se malo navežem na to, kar je že bilo malo danes omenjeno. Rečeno mi je bilo, da bi odrešenjo spregovoril. Odrešenje, zdaj sama beseda odrešenje, od rešiti se nečesa, je naše vsakdanje izkustvo. Ne? Ravno tukaj, ko sem hodil v vojaško gimnazijo, če je že bilo prej omenjeno, naj še to malo nadaljujem, to zgodbo. Evo, malo više na tej ulici, takrat se je imenovala Titova, se je zgodilo tisto, zaradi česa so me vrgli iz vojaške gimnazije leta 82, približno začetku januarja. Takrat smo pač s fanti malo razgrajali, pa prišel en policaj, miličnik, in je rekel, vsi sem, mi se nismo bali, ker smo imeli vojaške legitimacije, ne? Civilne policije se z vojaško legitimacijo ne bojiš, ti si vojno lice. Kaj bi, mi smo z vojaške šole, kaj bi, dajte sem legitimacije, smo dali legitimacije. Aha, razgrajate, eden se je valjal po sredini ceste, no? In je pel od Rolling Stonesov eno pesem. In je rekel, zdaj pa z mano na postajo. Zdaj pa legitimacije je imel, mi smo šli tak čisto free z njim na postajo. Postaja Milice Bežigrad, zelo glasna takrat. Tam so bili tisti, ki so spendreki, navijače tepli, ko je trebalo. No, in res gremo tam noter na postajo in tam čakamo, kaj bo. In potem en starejši policaj razmišlja, kaj bi z nami naredil, pa je rekel, v tej ljubljanščini, ne vem, če bom prav povedal, našeškal jih bomo in jih spustili. Našeškali, ja. Jaz sem pa tak sedel, na enem takem mizice bila, ki je imela samo tri tiste le točke, na katere se je naslonila, ni imela štiri. In sem se vstal in tista miza se je malo dvignila in potem je udarila nazaj v eno železno omaro in tisto strašno zagrmelo. Blum! Zagrmelo, jaz pa sem rekel, nikogar nimate pravice tepst. In potem je policaj rekel, a ja, no, ampak usodno pa je bilo nekaj drugega. En moj prijatelj iz Velenja pa je bil res pijan. In je šel proti policajo in je tako, ko v tistih filmih, ne, tako je šel s prstom. Poslušajte vi našega Brankota, on je naš filozof. In tisti policaj tako prebriselo pogledal pa je rekel, dobro, bomo pa samo filozofa. In smo je prijeli, odpeljali v bunker in tak. No in potem se začne zgodba odrešenja, ne. V bunkerju, sredi noči, tak zdaj sem tekrat, sem ga prvič videl in res je v plohčicah, tak da se hitro obriše, če koga nasekajo notri, ne.
Ima samo eno črno blazino na tleh, pa zelo vroče je v njem, zelo toplo bilo, no. In ja, zdaj pa kaj bo, ne? In začne se zgodba odrešenja. Prvič pride en fant s pendrekom in reče, sleci se. Jaz pa sem imel bundo in jaz sem hotel samo eno stvar, da ne bi bil tepen. Vse moram narediti, da ne bi bil tepen. Rekel, sleci se. Jaz sem rekel, nimaš me pravice tepst. Sem gledal v oči, sleci se. Nimaš me pravice tepst. Sleci se, nimaš me pravice tepst. Sem se drl nazaj. In sem rekel samo, da bundo imam na sebi, ker bunda ima podlogo in me je bolelo. Tak, zelo praktično, ne? Ampak pogledajte, isti policaj, ki je bil poslan, da me na tepe, je pa bil eden, ki je hodil k nam košarko igrati. In smo se malo poznala, naše telovadnice. In potem tudi on me je pustil. Prvi odrešenik. Potem me pustijo in sem rekel, imam pa moč, znam prepričati, znam razširiti obzorja ljudem, če je treba. Rečeno, ne? In sem rekel, zdaj ne smem zaspati, ker če pridejo, pa skočijo na mene, jih moram spet v oči gledati in se dreti. Nimate me pravice tepst. To je doslej funkcioniralo. In potem sem tak čakal na vratih, kaj bo, in potem tak bolj proti noči že pridejo, se vrata odprejo in stopi oficir Jugoslovanske ljudske armade v tistem šinjelu s tistimi rdečimi obrobami, tisti slavnostni šinjel. In bil je moj vzgojitelj, en vodnik. Dobra duša, moram reči. Evo, moj drugi rešitelj tisto večer. Ajde, Brane, ma što si to ti danes napravio? Pa me je dvigno, gremo ven. No, tako da sem se potem rešil iz tistega bunkerja, ne, ko je že bilo popolnoma, ko je že pendrekom mahal pred mano, evo, gledajte, s pendrekom se je že mahalo pred mano in verjetno so že imeli tam krpe pripravljene, da bodo obrisali ploščice, če bo treba. ampak sem bil rešen, kot pravi psalm, ne, kot ptičica iz kletke, dobesedno. Ampak drugi dan so me vrgli z gimnazije, ker smo imeli za ideološkega kolovodjo. To, da se eden valo po Titovi cesti pa pel, da eden preskako po avtu, to bi da hudo kot to, da imajo ti fantje, ki to delajo ideološkega kolovodjo in to je cestnik. Vse smo ga že dve časa opazovali. In so me potem vrgli iz vaške gimnazije, ampak tudi to je bila rešitev, ne dejansko. Eni moji sošolci, gledajte, ki so ostali notri, za enimi se je zgubila sled potem v tej balkanski noriji. Ne? Jaz bi mogoče celo ostal. In potem so me vrgli in pridem domov, povem, da so me vrgli iz šole, mama reče, kaj si rekel? Ker takrat je potrebala na vojaško sodišče, vse znam, da je pač. Ampak dobro, takrat pa je bila še huda inflacija in potem je tista kazen počasi splahnela. No, ampak pogledajte, spet pride nekdo naproti, ena učiteljica iz gimnazije na Ptuju, reče, glej, kar k nam se pripeli, pridi k nam, kar na pedagoško se vpiši, mi bomo tak zmenili se, da boš hitro naredil ene diferencialne izpiteke. In mi res potem učitelji na Ptuju so mi zelo pomagali, ne, in sem spet doživel nekoga, ki te reši. Nekoga, ki te reši. Čeprav bogi učitelji niso vedeli, koga so dobili na gimnaziju. In čez dve leti so bili v podobni zagati kot moji učitelji tukaj za Bežigrajsko vojaško šolo. Ne. No, kaj sem mislil reči? Takih izkušenj ljudi, ki te rešujejo, imamo vsi dovolj. Ne. To so naši rešeniki. In tudi v stari zavezi so imeli celo en izraz, ki ga mi ne poznamo tako, ampak en izraz so imeli za nekoga, ki te je rešil. Reklo se mu je Goel. Goel. Mi bolj poznamo izraz Mesija. Goel. Mi bolj poznamo izraz Mesija. Mazilinec. Goel, to pa bi bilo v smislu nekaj, jaz bi najbolj prevedel, da bi takoj razumeli, boter. Po slovensko. Boter. Eden, ki garantira za tebe, eden, ki te odkupi, kot je težko, in en taki odrešenik, recimo v stari zavezi imate lepo tisto lepo zgodbo, Bos in Ruta. Ne? Ona je vdova,
nima nikogar, potem kot vdova ima pravico pobirati paberkovat, se pravi pobirati klasje po žetvi, ampak bos jo ogleda, jo zaščiti, ji da to pravico, lahko preživiš na moji njivi, lahko delaš, delavcem bom rekel, naj te ne nalegujejo, ne, in on je njen rešitelj tisti hip, njen boter, njen odkupitelj. No, potem se še pa zaljubi v njo in potem se pravi, mož in žena, potem je že malo več, ne. Ampak, ko so razmišljali prvi kristijani o Jezusu, kdo je, ne, se je, poleg tega, on je Mesija, se pravi mazilinec, tisti, ki je bil obljubljen, tisti, ki ga Bog poslal k nam, in ko so razmišljali o njegovih dejanjih, se jim je priklicalo to staro zavezno, to odkupiteljstvo, to botrstvo. In so ga začeli imenovati rešenik, grško soter, odrešenik. In zdaj pa seveda, kakšen odrešenik, česa odrešenik? Ne, mene ti človeški odrešeniki ali pa vaši človeški odrešeniki, ki so vas rešili iz težkih položajev, so vas rešili iz ene konkretne situacije. Mene so to rešili iz tega bunkerja policijskega tukaj za Bežigradom, potem in še polno takih ljudi imam, tudi ko ti ponudijo delo, ko si mi brezposeljen recimo, to so neke vrste odrešeniki, ampak česa odrešenik je Jezus? Mi imamo eno zelo staro, pa zelo močno zasidrano v naši podzavesti, celo pri tistih, ki več ne veruje ali pa hodijo k maši, še vedno najdeš to ostalino, da nas Jezus odreši pravzaprav naše kazni. Da je to njegovo glavno odrešiteljsko poslanstvo. Ljudje, vi ste barabe, totalne barabe, zavozli ste, in jaz, Bog, vem, tez bi vas mogel. Ampak vse sem vas že tepal, pa nič ne pomaga. Poplave sem naredil, vse potopo, evo, svet ste isti. Potem sem rekel, ja, pa vse mogoče, pa je bilo dobro, če pa jim kaj napisal, vse skripta manet, ne, če jim pa kaj napisal, pa bo mogoče ostalo, evo, gremo tam, jih rešim iz suženstva, jih na gori sina jim, svojim prstom piše to pismo, edini odstavek svetega pisma, kjer piše, da je Bog svojim prstom nekaj napisal. To je 10 Božjih zapovedi. Da, 10 Božjih zapovedi. Evo sem jim dal 10 Božjih zapovedi. Kak delujejo? Nič. Sveti isto vse. Še tam moj, tisti moji izvoljenci, kralj David, lega tam je šel. Kake grehe mi dela, no? In potem Bog razmišlja. In potem mu pride, ker so pač trije, ne, prije sveti duh, pa reče, kaj praviš? Aha, dobro. Sin, kaj je ata? Prije sem. Zdaj se mi je posvetilo, kaj pravzaprav moram narediti. Ljudje so tako pokvarjeni in treba jih je kaznovati. Ampak če jaz njih tepem, jih zlomim. Povrh nič ne pomaga. Veš, kaj bi se rekel? Ti postani človek in nastavi svoj hrbet. Ti nastavi svoj hrbet, jaz bom pa malo udaral po njem. Jaz svoj hrbet, pa ti už pomeniš, jaz nisi ničesa kriv. Še boljše, če nisi ničesa kriv. Tak bodo oni večno krivi pred tabo, ker si bil nedolžen za njih tepen. A, in še z občutki krivde se bom lahko poigral. In jih vedno imel navaja tih ljudi, krivda, moje močno orožje. Ne? In potem res pride Božji sin na zemljo, nastavi hrbet in je tepen za vse naše grehe. Tepen. Do smrti. Križan. In zdaj Bog, ko vidi, da so pa mu že prebodli stran, dol so ga dali, pokopali, Vredo, ok. Zdaj sem pa zadoščen. Zdaj sem pa namlato, tako kot je treba namlatiti. Ta človeški rod. In zdaj za nagrado, ne, neko nagrado se pa vseeno zasluži, vstajanje od mrtvih, pridi ven, ne. Vstajanje od mrtvih kot nagrada za to, ker si bil tepen. Ali pa kot neki dodatni čudež, ne. V
V tem konceptu, da sem ga seveda karikiral, in če boste to poslali v Vatikan, me lahko pokličejo na zagovor. Ampak v tem konceptu kazni smo mi razumevali stoletja odrešenje. In ta koncept kazni je zelo nevaren, ker koncept kazni, ti si zaslužiš kazen, ampak zdaj bo nekdo drugi kaznovan namesto tebe, ti pa bo mogel biti večno hvaležen. Ta koncept kazni je zelo nevaren, ker predvideva sadističnega očeta. Podzavestno Boga očeta razumemo kot sadista. In veliki opor ateizma, če analiziramo ateizem zadnjih 200 let, 300 let, ko se ateizem dvigne, pa se upre, ne, krščanstvo, to je predvsem upor krščanstvo, ker krščanstvo je rodilo ateizem, ateizem je zadnja herezija krščanstva v osnovi, ne. Veliki upor ateizma je upor proti temu sadističnemu očetu, berete Ničeja. Pa vas vprašam, a je evangeljski oče, ki ga pa Jezus oznanja, ne ta naš oče z naše pozavesti, z naših strahov, ampak tisti, ki ga Jezus oznanja, res sadist, ki hoče kaznovati in rabi nekoga, da ga bo natepil, da bo zadoščeno njegovi jezi. Ni. Kdor ima to predstavo v sebi, prosim, naj moli, da smo Bog razodene, ker se mu še ni. Ampak to je precej globoko v nas. Ne? In zdaj ta predstava, torej, mene to preseneča, recimo kot kateheta, ko sem otroke imel pri veruku, pa ko otroci dejansko nimajo več nič verskega življenja, ampak v trenutkih, ko pa spregovorijo o Bogu, pa spregovorijo skozi logiko kazni. Bog je kaznoval onega. Enkrat je škof Stres, ne, hotel preveriti naše Birmance tam na Frankolovem. Leta 2007, mislim, da je bila Birma, izkušnja in reče takole filozofsko, ne. Tri trditve bom postavil, vse tri so pravilne. Ampak ena izmed njih je najbolj pravilna. Katera? In je rekel, da Bog je vsemogočen, Bog je pravičen, Bog je ljubezen. In potem so se Birmanci zadrli ven glas. Katera najbolj pravilna? Birmanci ven glas. Bog je pravičen! Čeprav? Bog je ljubezen, je tudi, veliko čisto po katekizmu, najbolj pravilna. Ampak, kako globoka je v nas ta potreba po Bogu, ki je pravičen, ta potreba po pravičnosti je zelo globoka in je pravda globoka, na potrebi po pravičnosti funkcionira družba, funkcioniramo mi, funkcionira gospodarstvo in vse to. Ampak, kako globoka je potem v nas ta potreba po Bogu, ki vzpostavlja pravičnost skozi nasilje, skozi kazen. Ko se je pojavil AIDS, ta bolezen, smo mladi bogoslovci rekli, tako na tiho, da so pa homoseksualci dobili to, kar so si zaslužili. Tako smo se pogovarjali na hodnikih stoletne univerze Gregorijana, elitne univerze, ne? Kazen za homoseksualce. Tem pa Matija Tereza je rekla, da je to tako rekoč perverzno razmišljati, da je AIDS kazen za homoseksualce. Da to nima dobene veze s pravim Bogom, tako razmišljanje. Torej, česa nas odrešuje Kristus in kakšen odrešenik je, kako bomo to od svoje odrešenje razumevali, kako se bomo poglabljali v to dinamiko odrešenja, od tega bo odvisno tudi naša podoba v Bogu. V
doma v Bogu. Torej, kaj bi bilo, da dam neke smernic, kako dojemati lastno odrešenje, vse tisti, ki ga doživite odrešenje v celoti, tak to čutite, tak to vete, jaz ne vem, vam skoraj nima smisla, da to posebej razlagati. Odrešenje torej ni odrešenje od zaslužene kazni. Ta vidik tudi lahko upoštevamo, ne? Vsako zlo kliče kazen, vsako zlo vzpostavlja nekaj nered, logično. In Kristus ni tu samo zato, da je tepen zaradi nas. Prvič. Drugič. Kristus nas ne odrešuje z svojim moralnim naukom. Tudi to je zelo močno. Ljudje smo potrebni razsvetljenja, kar je dobro, kar je narobe. Tisti, kar nam, ko nam pove nekdo, to je dobro, to pa slabo, se obesimo na dobro in sledimo in se počutimo boljše. Ampak Kristusovo odrešenje v osnovi ni odrešenje skozi moralni nauk. Ne nazadnje, neke prvine moralnega nauka, ki jih najdemo pri Kristusu, najdemo skoraj v vseh modrostih starih religij, tudi odpuščanje, tudi bratska ljubezen. Tu moramo tudi paziti, tudi ta skušnjava je močna. Da se rešujemo skozi moralo. Če v oni skušnjavi, da se rešujemo, ne vem, tako da trpimo za kazen ali pa da Kristus trpi namesto nas, je v ozadju podoba sadističnega očeta, je v tej skušnjavi druga nevarnost, to pa je moj napuh. Če rešuje morala, če rešuje točno izpolnjevanje vseh zapovedi, potem jaz moram to točno spelati, se strenirati in se bom rešil skozi svojo moralo. To pa je tipična herezija zahodnega človeka. Rešiti sam sebe, s svojo močjo, s svojo čistostjo. In potem naslednja stvar, se morda sliši čudna, ampak velja enako kot ti dve obe, ne? Bog ne rešuje skozi religijo. On ne rešuje skozi religijo. Kristus je sicer ustanovil religijo, ampak lahko bi ustanovil tudi športno društvo. Kristus je sociološko gledano ustanovitelj religije, ampak slab ustanovitelj religije. Za, kak bi rekel, za ustanovitelja religije se predvideva, da kaj da več od sebe, kot pa zgolj eno molitev s parimi stavki neki oče naš, ne? Bi rekel kakšen šik sociolog. Za ustanovitelje religije se predvideva, da zbere večjo množico, ne pa zgolj tam enih 12 preplačenih neizobraženih, ki še na koncu vsi razbežijo. Kakšen ustanovitelj religije pa je to? V bistvu slab ustanovitelj religije. Ustanovljene se mu ni nekako najbolj posrečilo. Ne? Če gledamo Mohameda, on je že imel armado okrog sebe in je že imel kaj pokazati. Medino smo osvojili, razširili smo se, šli smo naprej. To pa nič. Trije pod križem. Jezus je mogoče bil takle gor, imel še zadnje moči, pa rekel, ena, dva, tri, tri je za še mi ostali. Pa res boljše, da umremo. Ne? Torej, Jezus ni prvinsko ustanovitelj religije. In da bi nas skozi en religiozni sistem obredov, običajal, popeljal v odrešenje. Izpolnite ta in ta obred in napredovali boste po eno stopnico više do Boga. Jezus je precej netempeljski, neobredni, čeprav spoštuje vse stare judovske obrede, ampak on ne stavi na odrešenje skozi religijo. Ker ne stavi na odrešenje skozi religijo, je potem celo obsojena smrt. Ne spoštuješ sobote. Beri, ne spoštuješ religije, njenih odrešenskih predpisov.
Dobro, cestnik, vtihni. Zdaj si nam že povedal, kaj se ne rešuje. Da ne rešuje kazen, da ne rešuje zadoščenje za kazen, da ne odrešuje morala, da ne odrešuje religiozno obnašanje in spoštovanje vseh religioznih predpisov. Čeprav so mamljivi ti religiozni predpisi. Ne? Zdaj, če se, že vidite, no, en lepi obred, ki ga opraviš, ne, se ti takoj zdi, da si očiščen, da si že nekaj više. Ker obred deluje očiščevalno, skoraj da magično, obred. Ne? Tudi poganski obredi imajo to logiko, katarze. No, kaj torej odrešuje? Evo, to je pa to, kar hočem od svoje povedati. Sem na dolgo hodil vse od tistega bunkerja do sem odrešuje Jezus Kristus sam. In to tako, da se spusti dol k nam in da je eden izmed nas in da prevzame nase vse, kar smo mi, pravijo stari očetje, česar se on ni dotaknil, tega ni odrešil. Če se ni dotaknil človeškega trpljenja, ga ni odrešil. Če se ni dotaknil naše bede, nas ni odrešil. Če se ni dotaknil naših bolezni, nas ni odrešil. Če ni postal krhek, ni odrešil naše krhkosti. Če ni postal umrljiv, nas ni odrešil naše umrljivosti. Torej, on nas odrešuje s svojim učlovečenjem. Ko v nedeljo imamo mašo, pa izpovemo vero, kdaj piše, moramo skloniti glavo, verujemo Boga očeta, vse mogoče stane, kaj ne bi. Kdaj sklonimo glavo tam v rdečem tisku, to laiki ne vidite, ne? Piše, in pri teh besedah se skloni glava ali pa celo poklekne, to je, in ko je postal človek, se poklekne, ne? Postal človek, ponazoriš to njegovo gibanje navzdol do našega, do naše bede, do našega niča, do tega, kar smo, ne? To je postal človek. Enako pri angelu Gospodu, in sveta beseda je meso postala, ne, se potrkamo, ponazorimo. Učlovečenje. Ne. Pozor, vsi ste si danes zjutraj ali pa zdaj popoldan dali gor zokne. Imate vsi zokne gor? Jaz jih imam, evo, take debele zimske. Kristus ni dal gor človeške narave, tako kot si vi date gor zokne. Zdaj bom pa še malo človeka probal se iti, pa se... To je narodno vse skupaj, jaz je Božji sin, pa se zamaram s tem ukvarjati. Ne, on je postal pravi človek, v celoti človek. In to njegovo človečenje je prvo dejanje odrešenje, ta spust, spust. In potem pa drugo dejanje odrešenje, seveda, potem živi z nami, on bi lahko tudi nauke, jih manj povedal, kot jih je povedal. Lahko bi nas od oče naše naučil samo oče naš, ki si v nebesih. Amen. Pridi k nam tvoje kraljestvo. Amen. Ne? To ni bilo tako bistveno. Lahko bi imel 13. mesto 12. apostolov. To ni tako bistveno. Bistveno pa je, da je bil eden izmed nas. Eden izmed nas. In potem, ker je eden izmed nas, on dvigne nas vse, ko se sam dvigne. Ker je pa tudi Božji sin, se lahko tudi dvigne. In on, ko se dvigne, potegne za sabo težo sveta. Ameriški filmi v zadnjem obdobju, tudi ti veliki, te velike kinematografske uspešnice, nekatere, uporabljajo veliko religiozne simbolike. Krščanske. Eden izmed teh filmov je Superman. Če ste gledali te zadnje verzije, ne, dejansko je Superman tu logika, neka kristološka logika. In eden izmed teh misli, en predzadnji film Supermana je tako dober, ko Superman mora neko zlo potegniti iz sveta, neko črno maso, in on gre, naloži si tisto maso kot neke vrste črno lepilo, ki je zagrablo naš planet, in on tisto dvigne v nebo in vleče za sabo gor, vleče za sabo gor. In može supermeno zmanjka moči, ker tista črna, lepljiva, gnusna masa, ki drži svet, je pretežka. On dvigne tisto, dvigne v vesolje. In ko se tisto odtrga od sveta, on pade v obliki križa nazaj. Ne? V filmu Superman. Ampak v tem filmu je dobro prikazana ta podoba Kristusa,
ki z Božjo močjo dvigne človeški rod. Jaz sem eden izmed vas, ampak zdaj vas tudi za seboj dvigujem. Kaj je zdaj torej ta drugi moment? Dvig. Božji dvig. Učlovečenje, dvig. Kaj je zdaj potem nam storiti? Kaj je zdaj nam storiti? Bomo se zatekli v religijo, rekli, čim več religioznih predpisov izpolnjevati, pa bomo rešeni. Sveda. Hočeš ali nočeš, oblačilo religije imamo kot kristijani, kot verniki Kristusa. Religija nekaj bo, ne? To je jasno. Se bomo zatekli v moralizem, čim bolj čisti, čim brez greha, vse stran, kak nas okuži, so zlo stran, pa bomo rešeni. Seveda se bomo borili proti zlu, ampak mi bomo rešeni, ko se bomo pripeli, ko se bomo zagrabili z našimi krempli na tega Kristusa, ki se dviguje v gor, ne? Se zagrabimo, pa mene še peli zraven. To je dejanje vere. Dejanje zaupanja. To je tisto, kar potem nas rešuje. Ker mi sodelujemo, mi sami sebe ne rešimo, ampak stegnemo se pa lahko po odrešenju. Kristus nam odrešenja ne vsiljuje, logično, kdor noče biti rešen, on vedno potrka, tako previdno na vsako dušo, Če duša reče, pusti me na miru, pusti na miru, to vidimo pri Samarjanki, ne, kako on potrka, reče, sedem mož si imela in ta, s katerim si zdaj ni pravi, on malo vstopi noter v njo, v njeno intimo in kaj ona naredi? Zik, ga zablokiram, reče, no, greva se na drugo stvar meniti. Kje je pravilno, če si ti Boga na tej gori ali v Jeruzalemu blalo? In Jezus gre za njo, gre v njeno debato, ne vztraja. On je potrkal, ona je zablokirala in on spoštuje to, ne, ne gre na silo. Torej, spodbuda za nocoj, iščemo odrešenje, ni drugega odrešenika, kot je Jezus Kristus in ni druge metode, kot to, da se zagrabimo za njega. Ni druge. Stvar je zelo preprosta. In ne bi rabili nekega teologa tu, nekega učenjaka, ali tako so me zdaj tam napovedali, ne? Da pridemo do tega. Zagrabiti se, on se dviguje, on rešuje, ti pa imej zaupanje, imej vero. Zaupanje. To je srčika vere. Spomnim se, ko sem študiral razvojno psihologijo, pa ne vem, en profesor razlagal, profesor Arto se je pisal pri Salezijancih v Rimu, nam je razlagal, kako je narejen človek, seveda, ok, in je razlagal enega psihoanalitika Eriksona, manj znani psihoanalitik, in ta psihoanalitik Erikson je narisal 9 krogov človekove osebnosti, 9 krogov človekove osebnosti. In je, jaz potem na izpitu smo mogli to znati, in če me danes vprašate, katerih je 9, 8 jih ne vem. Za izpit ni vedel, zdaj več ne vem. 9 krogov človekove osebnosti. Vem pa, kaj je v tistem notranjem krogu bilo napisano. Jedro človekove osebnosti. Jedro. Kjer človek stoji najbolj. Ali pa pade, totalno. Tam notri pa imel Erikson, psihoanalitik, ne neki duhovni učitelj, psihoanalitik, imel napisano zaupanje. Zaupanje. Tam stoji človek. In če do tega pride znanost, zakaj ne bi do tega prišlo tudi naše srce? Pa hvala lepa.